Mamina jo sprašuje, da vidim kaj. Sta končali. Haha, Eva si želi, da domov sploh ne bi začeli. Punce živijo. Danes je z mano prav posebna gospodična, Eva Boto. Haj, to so Boto. Jaz ne vem, kaj čaka. Eva sploh ne ve, kaj jo čaka. Glede na to, da smo vstopili v novo leto, sem jaz rekla, da bi na zdravlje. In, okay. Ja, in na zdravlje bova z enim smutijem. In, kakšne smutije imaš rada? Dobre. Ja, kaj to bo? Kakšen je dobro smutij? Je, mora biti sadni, tako hvala. Okay, meni je ful pomembno, da je banana zraven, ker če je banana zraven, če se kol drugega, je dober smutij. Pa delali bova smutij challenge. Pred nama je 14 sestavin, zate 7, zame 7. Jaz tudi nimam pojma, v bistvu, katere sestavine so, ker tole je pripravila moja mami, tako da mami hvala. Tle noter je... Mogoč ne bo hvala. Ja, hvala, da je pripravila, ampak ne hvala, veš to. Tle so številke, vsaka bo zvlekla, se pravi, 7 številk, ampak bo je zmenično, prav. Okay. Najprej ti, ko si gostja. In poanta je, da v bistvu vseh 7 sestavin zmečeva noter. Zakaj imam feeling, da v to b smuti? Pritisneva tipko, to se zmiksa in na zdravoma novo leto. Veš, ko sem že štajerka, na zdravoma novo leto. Zate je bilo v bistvu 2019 tako, ful noro leto. Znan obraz, zmaga, CD. Vse. Vse. A misliš, da ga sploh lahko prekašaš? Ja, jaz bi. Ko si želiš malo, vem še več. Ampak je bilo, je bilo pa prelomno, to bom rekla. Prelomno. 2019 je bilo prelomno. A si si dala kakšno zaobljubo za 2020? Ma, kaj jo lahko nami ful, ful nimam, ful nimam rada teh zaobljub. Ono, ne bom jedla sladkari, stari že prvi dan se ne prekršila v novom letu. No, daj vam ide zavihati rukave in narediti en... Bova videla, kakšen smuti. V bistvu je cilj, da narediva čim manj ogabanga. Dva. Dve. Dva. Ja. Je pa je. Zdaj tle imaš prvih 7, tako da... Zihar. Ne, to je 3. Ja. 2. Evo. Oh. Aaaa, i čuli. Jami. Moj vrh. Jaz tega ne jem. Ja, ljubica. Ne, no, jaz tega ful ne moram. Lej, dva bosta pa. Ne, en. En bo dovolj. Ok. 10. Zdaj bo dobila vse neko smiče. Ok, dejansko sestavina, ki paše v... Jaz ga poradam. Ja, špinača. To bom jaz poradam. Ja, to je... Skoraj v bistvu najpogostejši. Ej, lahko je tako, da jaz tvojega probam in mojega. Bova zamenjala. Ja. Pa ugotovila, kjer je mno gaben. Mno gaben. Ok, kaj pa je hrana, ki jo imaš tako najrajš? Vse, kar mama skuha. Mama? Ja. Kaj recimo skuha dobro? O, ne ve, joj. Zrezki v vinski omaki, goveji, s pirejem. Da, to je res dobro. Česa pa ne maraš tako, pa za ničuno? Ne, veš, kaj pa ne morem. Školk ne morem jaz. A res? Ok, no, upam, da ni školk. 14. A ima tvoja mama kaj prot men? Ne, zato ga sama žribaš. Hren, mam je srada. No, samo smutijo. V smutijo. Zdaj se ti je res ugaben začel, upam, da ti nao tako začetek leta tak. Kar tako, eno žličko ali pa pol. Tako skromno. Ne si ga užitek ti probal. Koliko je naenkrat bolj zabavljala? Ko si zdaj že malo žle. Ja, sam ti ga boš tudi nagrla. Ura. Številka 1. A spet nekaj pa... Pa daj na! Maline! Ej, top. Čakaj, bom malo krale. Daj mi malo tam lelej. Sam vodo spust čez njih. Sam res, ti imaš in čum, pa hrenje, pa špinačo, pa maline. Ampak obljubam, da ni naštiman. Mislim, kako bi bilo, se je žrebava. Jaz tega ne bom probala. Boš mogla, ljubica. Ali kaj s kaj boljš ga, zdaj dobim, ne vem, nekaj, vse neko smiče ali pa tri. A te zdaj strah? Ja, ne, res ne. Prej je ni bilo strah pred začetkom. Banana! Ampak veš kaj, ne vem, če banana gre z inčuni pa s hrenom. Ma, ne moj. Jaz sem rekla prej, da banana popravi vse. Meni je ful pomembno, da je banana zraven, ker če je banana zraven, če se okoli drugega, je dober smuti. Ok, 6 je naslednja. Daj, lahko dobiš nekaj groznega. Zdaj, če bo tretja sestavina tako, kot sta vleti ta prve dve, pol ni fair. Pol je naštimano. Pol ni fair. Pol je naštimano. Yes. O, fuj. Čebula, kako pa to
rada mam čebulo, da ne bodo mislili. Čakaj, čebula gre v bistvu vse, ampak smuti. Ampak jaz sem dala ful malo, tako kot si ti dala inčuno ful malo. Ti sem tiste ful, ti se ful čuti. Daj še ti en inčun, pa jaz da ima več čebule. Ma ne bi. Štiri. Neka slanina. Ti še imela v bistvu ful tak kusiv, a veš koliko, če imela ful športnica, pa nimaš časa, pa tako. V bistvu je to ful v redu, ker če to poješ vsako za sebe, da se to se zmiksa, vendar vse. No, kaj se tako se zmiksa, bravo. Ej, skor, blizu. Čevak. Sam ne v taki obliku. Kako v smuti. Pogrejemo na žaru ali na zmernem ognju v ponvi. No, daj se, boš kar malo pogrela. Imam jaz spomen. A lahko tudi odstopim od tega? Ne. Vapi, lepinja, kočeče vape. Sam ti paše, veš, tako če gre pevska karjera po zlu, lej. Jo, jo, sem to zmeraj, ko jem kuhala. A res? Ne. A v redu so. A so? Ampak ne bolj kot klasični. Eh. Itak da ne. Dej, dej, ne bolj tfaca, pa dej enega pa po, ajde. Še večjo faco. 12 je naslednja. Duna Temgi, za zdravje, čim. To ti bo pa predelala. To pa bo jutr. Prebava. To bo že danes. Ti bi mogla ga še malo zagret. Morat će vapi. Jaz se tukaj ne veselim tega. Zdaj imamo vsaka 4 sestavine, ti greš na peto. Kaj je? A že dejanski? Glej, ker vem, da veliko kuham, a ne? Stari to meni zgleda, kot ona omaka paradižnikova. Fuj! Staj je! Ne! Red curry, hot sauce! Ampak rada spicy? Ne! Tep ta smuti sporoča, da bo tvoje življenje v 2020 pestro. Polno enih novih izzivov, ker inčuno ne ješ, tega ne maraš. Ne, mam, si mam, ni take panike. Reci vsemu, kar se ti ponuja, ja. Hočem res malo tega dati. To pa res ni nas. Dej, ja veš kaj, to je ful hot. Rad sem tako probam. Dej. Sorry, ni hot. Ni? Res ni hot. To je makca, tako ko gledaš, to ni. Ne, to ni hot. Kar dej, tako da se bo čutil. Ok, še? Dost, jaz bi dala dost. Čeprav, a veš, v bistvu ti ful dost. A ja, ok, ja ne vem. Zdaj si pa preterala, ej. No ne. Ampak, lej, ful ti bo pa sam na čevape. Ok. O, fuj. Ok, gremo naprej. Na naslednjo sestavino, številka 11. Naj bo nekaj vsej... Drgač to... Lej, jaz mislim tako, tvoje katastrofa. Moj pa ima eno rdečo nit, a veš, tvoja rdeča nit je tako... Mešana na žaru. Prav res mešana na žaru, tako. Moja rdeča nit je pa tako zdravje. Tako da rdeča pesa. Jaz rdečo peso dajem na to smuti. A res, jaz ne? To obožujem. Malo smuti. Ja, ne, ne bi dalo smuti, ta ne. Oba povega. Reče, jejte otroc peso, kaj je zdrava. Pa zakrije, ne? Zdaj pa greva še zadnje dve sestavini, tako da... A lahko nekaj fajn, a lahko? Jaz si želim vsaj nekaj sladkega. Saš pa topila. Ja, pa kekse. Pet. Mene lajk res, mene... Odraci. Lajk, ni potica. Ne. Saj ne za Evo Boto. Kaj je zmenila? Ti žal? Kaj? Ti žal? Pa to je dobro. Lej, zdaj ti pravim, ti imaš ful tak športen smuti, beljakovinski. Ok. Kolik, ah je dost? Ti ocen, ne bo, lej, mislim, da te že tako dost vesolja kaznuje, tako da dost je. Jaz, tudi če dala sem enega, bi stran pogledala, bi te govorila. Jaz sem zdaj malo zamislila. S svojim lajfom. Jaz ne vem, če sem sploh spustila od 2020. Osem. Mleko. Aj mleko, stari. Aj mleko. Ful podobar. Kokosova voda. Prestežem, da ni nastavljen. Ampak ful mi jo še čukira smer gremo iz smuti. Tako res, prav ful dober, ej. Kaj pa tvoj?
sem jaz narobe naredila. Sam ti tudi rabaš, ti boš rabila eno tega. Jaz imam zdaj 9. Bom dala zaenkrat tok, pa bom potem po potrebi še dodala. 9. Jaz sem ful zadovoljna. Jaz tudi. Na zadnjo sestavino. Stari, to je pa gorčica ali pa neka mezga. Majoneza. Majke mi. Majoneza. Gorčica, majoneza ali pa ne vem, neki na tuho. Gorčica. In zdaj, zdravo mi sada. Pa še še gorčica. Jaz se ne gre več. Brez gorčice ne bi bilo poante. Ja. Ojo, tako. Glej. Če da jaz te malo posnamem. Jaz sem nekaj še do doma prit. Kaj če meni slabo popojte? A moj bi tiho? Ena, ne, sploh ne. Ena, ena, dva, Eva. Ena, ena, dva. Klica sili. E, tako zgleda moj smuti, ful tak healthy, od Eve, pa tak zelo mesnat, oziroma, dobro, nima ni to meso, ampak kako je, ko se temu reče, ne vem. Kak beljakovinski. Beljakovinski. Ampak veš kaj, vse nas spremeni zadnja sestavina. Kefir. Jaz znam, jaz to bo zapisala. Vse paše. Hvala Bog, hvala Ungor, nekdorkoli, ne vem, kdorkoli me čuva, hvala. Nekova jaz? Ti pa mol, moja dečva. Ej, modlim. Ja, ker boš mogla tole popit. Ne, si smo se v bistvu zmenili, da jaz tvoje, ti moje. Ja, jaz bom pa sam... O, ko mi smrdi. O, fuj, meni pa... Zakaj pa meni moj smrdi? A bo ma zamenjale? O, jaz bom še... Koliko mora nad vode? Svojega dekorirala. Čaki, mami. Top. Jaz se ne grem tega. Ne grem se tega. Daješ odpoved? Ja. Evina dekoracija. Fižol, stari. Moje. Fižol. A ne, je to še fali, veš? O, čekaj, te gledam. Ne, dej. O, moj. A si? Ne. A se še raš malo zbolila? Kad bo klavo the moment of truth. Ajde, 3, 4, zdaj. Ampak priznaj, da moj bolj smrdi. Pa še cela banana, stari se ni. Nije. To je to, kar si si skuhala, to už pa zdaj pojedla. Naredi sip, ajde. Dej prva ti. Okej. Boljši je, kakor se vonja. Ti res nimaš slabi sestavinot. Ok, sem ta čebula ful pokvar, tako boš videla. Dobro, sem čebula. Sploh ni slab. Sploh ni grozno. Ne vem, kakšen imaš ti vkus, ampak to je grozno. Ne, veš ko. O, da? Ne! Ne, veš kaj hočem povedati. Ne, veš kaj hočem povedati. Pričakovala se na omoru. Ona bo res bruhala. Ok, switch. A to je hujšalka? Ne, moje super. Čebula se samo ja. Ja, ni dobro, ja. Pač, ti pravim, da čebula je ful prevzela in zdaj je v bistvu tako čebula za ne vem čem. O, fuj. Veš, da mi je to izlabši komor. Ja, oba sta grozna. Čin na 2.20, ne bo pol uspehov, ne bo boljše kot ta smuti. Ne bova. Bo boljše. Spile pa nava. Ne. Kje ima šampanjc? To je to, drage moje, in hvala, da ste gledali še en izziv na mojem kanalu, mi da greva odpirati šampanj, zato da popravlja okus. Gledamo se v naslednjem videu. Lajna, ne bojdica. To
moj kod za tale video. Lajkni, podizaj. Ćao!